Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate Dancers Life Stories. Danes je z mano Barbara. Pozdravljena. Barbara je soustanoviteljica kizomba.si. Veselim bi slišali tvojo zgodbo, kdaj si pričela s plesom, skozi katere faze je šel tvoj ples. Ja, s plesom sem začela zelo zgodaj. Po mojem sicer še preden sem uradno začela, preden sem prestopila vrata plesne šole. Ampak ja, stara sem bila 15 let, ko sem šla v prvo plesno šolo. Takrat se je temu rekla ritmika in balet. In to sem nekaj časa plesala, potem so me pa povabili v baletno šolo. Ampak jaz sem se takrat zaljubila na enem tekmovanju, ko sem ga šla gledati v plesne obleke in čevlje latinsko-ameriških standardnih plesov. Ja. Tako da sem se odločila, da ne balet, ne, to ni to, da grem jaz lepo v plesno šolo Kazina takrat. Super. No, in potem sem nekaj časa plesala v Kazini, jazz balet sicer. Potem smo se pa preselili in mi je bila Urška bližje, tako da sem šla pač lokacijsko, tako da sem šla, potem sem se prepisala v Urško in tam sem pa plesala latinsko-ameriške standardne. Potem, ko sem bila pa stara 16, sem pa spet odkrila balet. Ja, Okay. ja, ko sem pa 16 spet začela z baletom. In je bilo to v bistvu tako, da smo kar pol tudi nekaj nastopali, pa je bilo kar malo bolj resno, no. Ne zdaj glih čisto v operi, ampak ja, neke nastope, otroške predstave in tako. Potem, in to sem plesala pol naslednjih kar dolg, no. Mislim, da sem 7 let nazaj nehala, nekaj takega. Ker pač enostavno ni šlo več. Vmes je prišla potem še salsa v igro, ker sem si jo vedno želela plesati in potem sem še salso, tako da sem nekaj časa oboje plesala. Po salsi je prišla pa kizomba. Ja, kizomba je prišla pa v bistvu tako, da sva z Matejem takrat zelo blizu so nama bili afriški plesi, afriški ritmi, afriški izraz, ali kako naj temu rečem. In v Sloveniji tega takrat ni bilo. Če že, potem si to dobil na kakšnih festivalih, ki so bili v hotelu Domina, takrat še se imenoval. So bili kakšne afro-rumba in te zadeve. In potem je prišlo pa do tega, da je Krista v bistvu, ki je pač vedela, da je to nama všeč, nama rekla, če bi šla z njo skupaj v London na kizomba festival. Okay. Midva nisva imela pojma, kaj je to kizomba takrat. In tako je pa prišlo do tega, da sva sicer na koncu šla sama v London in se zaljubila na prvi korak v kizombo in sva v tem pač ostala še. Torej, vajino prvo spoznavanje s kizombo je bilo na festivalu. Ja, tako je. Ja. Super. Sva pa pred tem v bistvu za pol leta šla še argentinski tango. Tako sva nekaj časa oboje skupaj, ampak je pol kizomba pretehtala. Ja. Kje se je pa potem nadaljevala ta pot kizombe vajina? In to je bilo pa tako, ne. To je bilo leta 2010 ali 2011, nekaj takega. In seveda takrat ni bilo skoraj ne duha, ne sluha od kizombe. Bile so neke delavnice, ampak zelo, ne vem, enkrat na let mogoče. Niti ni bilo 3/4 toliko festivalov, kot jih je danes. Nisi se v bistvu imel kje očitno. Tako da sva pol tisto, kar sva tam v Londonu posnela, se naučila, doma trenirala. Najela sva lepo eno plesno dvorano malo, ker sva vedela, da pač če ne bova najela, ne bova trenirala in ne bo nič. In to je pol brez veze, nisi nič naredil. Tako da sva pridno trenirala. Potem se je pa v Zagrebu začel z nekimi eventi. Ozi, mislim, da je bil takrat tam, jaz sem to že toliko nazaj, da sem že kar malo pozabila. In smo pa nekaj časa hodili v Zagreb, pa v Beograd. Ker v Beogradu so imeli pa Angolce, ker imajo angolsko ambasado in imajo neke izmenjave, dogovore z Angolo, tako da so v bistvu prihajali tja študirati Angolci in je bil ta community, kakor se reče, skupnost. Tako da so imeli žure, DJ-je, plesalce in vse in smo hodili pač Zagreb, Beograd. Dokler nisva prišla do Lizbone. Tam je pa, to je bilo pa, Tako da je bilo tako, da sva pač to trenirala in pol so naju tej bivši kolegi iz salse, ki smo skupaj včasih plesali, smo bili še neko plesno skupino Oro Negro, kjer smo celo nastopali.
Jaz sem zadnjič ene videe najdla in je bilo prav zabavno to videti. Ne? Cool. Ja, pa rekel, pa kaj to vidva plešeta, pa dajte še nas naučiti, pa tako naprej. In pa smo v bistvu tako začela učiti. Pa smo najprej te bližnje kolege, pa sva pa nekako iz tega kroga 5 ljudi razširila na malo več in pa se je tako začela zgodba Kizomba.si. Se je odločila, da je pa mogoče pa to tako zanimivo, da bi bilo tudi ne samo za nas, še za koga drugega. Ja. Ja. Pa so se začeli pa festivali in Lizbona in Angola in tako naprej. Ne. Torej, šla sta tudi dejansko v Angolo spoznati Ja. te začetke. Ja, v bistvu, kar se tiče plesa, ne, učenja je pa neka čist druga zadeva. In vedela sva, da če hočeva učiti, se bova mogla seveda precej drugače lotiti zadeve. Bolj resno, sistematično. In sva zvedela, takrat, ko sva šla na en festival v Lizbono, da obstajajo neki tečaji prav za učitelje. Ok, Ja. super. In sicer pri Meštre Peču, to je v bistvu naš oče, skoraj od vseh nas Kizomba plesalcev, ker je bil pač prvi, Ja. ki je nekako upeljal neko metodologijo učenja tukaj v Evropi, kar se tiče Kizombe. Je pa iz Angole, ali? On je iz Angole, pa živi v Lizboni. Ja. Okay. In sva potem se odpravila aprila, ne vem, kjerega leta že to bilo, 2000, ne vem koliko, 12, ja, ali 13, v Lizbono za 14 dni. Okay. Na tečaje, intenzivne tečaje Kizomba in Sembe. Učenja ali? Teacher's course, ja, kjer smo imeli vse. Teorija, zgodovina, afriški plesi, styling, Kizomba, Semba, podževanje, koraki, vse, imena. Ja. Pač tako, kot se spodob. In to smo plesali po 5-6 ur na dan. Okay. Plus, da smo zvečer hodili seveda ven trenirati. Ja. To, kar smo se naučili. Tako da to so bile zelo luštne 14-dnevne avanture, ki so nama seveda ful veliko dale. Zelo intenzivno torej. Ja, tako. In to ni bilo enkrat, ne. To smo naredila večkrat. Ja, Aha, tako da v bistvu so potem vsako leto šla vsaj enkrat do dvakrat v Lizbono. Vsakeč za 14 dni? Ne, včasih sem za en teden 10 dni, dvakrat sva šla za 14 dni. Pa tudi tako je bilo v bistvu, da niso bile vedno iste tematike, ker pač je imel tečaje začetne, za začetne se pravi, ne vem, level 1, level 2 in tako naprej. Pa je imel posebne specialty kurse, sam o glasbi, sam Semba, sam koreografija. Okay. Ja, tako da, in super. Tako je, no. On v bistvu povabi na te kurse različne učitelje. Ni samo ona, ne. So, ne vem, za musicality so bili tudi glasbeniki, DJ-ji, za koreografijo sta bila Afro Latin, pa Albir je bil tudi. Tako da je bilo zelo raznoliko. No. Širina. Ja, veliko širine dobiš, ne. Okay. Tako da to je bilo, kar se tega tiče. Seveda sva pa pol midva sama razvijala, pač, ker prilagodiš temu, kako ti čutiš, pa kako ti plešeš, pa kako se tebi zdi, da bi bilo mogoče boljše. Sva v bistvu sama razvijala svojo metodologijo učenja in sva se v bistvu tudi vsako leto z vsako skupino tečajnikov na novo učila in še vedno vse. Seveda, Ja. konstantna rast. Tako je, tako. Potem sva se pa odločila, ker pač se skozi družiš s temi ljudmi in da pa moraš pa zdaj to Angolo enkrat videti, ne. Ja. In problem je v tem bil, ker je bilo včasih zelo težko tja prideti, ne. Ti si rabil garantno pismo, cel kup neke vabilo, ne vem kaj vse, ambasada na Dunaju, 100 nekih dokumentov zbrati, prevesti, vsa cepiva in tako naprej. No in potem je se pokazala priložnost, ker je bil en, naj rečem zdaj to, organizator, da ne bom rekla gospod, ker ni gospod, ker ni toliko star, en organizator, ki v Luandi organizira tekmovanje Kizomba Semba. Mukano Šaruš je njegov ime, pa drugače organizira tudi Miss Angola pa tako naprej. Okay. On je imel eno tako 10-dnevno organizirano, rečemo temu napol festival v Angolo, kjer smo imeli klase s njihovimi učitelji, šli smo tudi tekmovanje gledati, šli smo se na televizijo malo predstaviti in pokazati.
Pa tako, no. Ja, tako da to je bilo prvič, pa smo šla pa še enkrat, eno leto zatem smo šla pa še s Pečujem. Ja, tisto je bilo pa zelo posebno, ker smo v bistvu predvsej veliko se družili z njegovo družino in si malo videl, kako ljudje tam živijo. Spoznala res kulturo. Ja. Tako da je ta dva obiska Angole sta bila pa res over the top, ki ti da pa res neko širino, nekaj novega, nek preboj narediš in brez tega ne vem, če bi bilo tako, kot je danes. Kakšna pa je danes tvoja plesna rutina? Koliko pogosto plešeš, treniraš, se pripravljaš na tečaje? Rekla bom, da danes v bistvu ne treniram. Okay. Pač glede na to, da sem plesala balet, vem, kaj to pomeni trenirati, ne? Okay. Ali pa tudi kaj drugega. No. Danes pretežno samo učim. Enostavno nimam časa, ker pač kizomba ni moj kruh. Kizomba je nekaj, kar delam za hobi. In imam zraven pač še redno službo in je težko to dvoje usklajevati. Poleg tega hodim še na festivale. Ne? Tako da bom rekla, da večino plešem in učim. Tako da hodim na festivale, temu pravim, da tam treniram, a ne? Pripravljam se pa na tečaje čez vikende. Okay. Tako da to je to. Pa enkrat na mesec se dobimo z učitelji, s katerimi pač nisem sam jaz, sta tukaj še Ana, pa Jože mi od letos pomaga, pa Matej se vključi, kadar ima pač čas, ne? Tako da se dobimo pa predelamo pač material za naprej, pa se malo zmenimo, kaj bi bilo boljše, kaj ne bi bilo boljše, kaj ni fajn, kaj smo opazili, da je mogoče ljudem manjka. Seveda tudi vprašamo tečajnike, kaj bi si želeli. In tako. So pa ene skupine tečajnikov zelo take proaktivne in kar sami povejo, kaj bi, pa kaj ne bi. Eni so pa bolj zadržani. No. Kakšne pa vidiš izzive zase v prihodnosti, še naprej v kizombi ali tudi kak drug ples vleče? Ja, to je tako, ja. Zasmejam, ne. Zato, ker jaz skozi neke izzive zadnje 2 leti postavljam, se mi zdi, ne, mislim, da sploh v lifeu. Ja, kar se plesa tiče, ples je zame pač del življenja, jaz brez tega ne morem, ker pač od majhnega s tem živim, rastem. In sploh ne vem, kako brez tega. Ja, res ne vem. Milijon enih plesov, stilov je še, ki bi jih rada probala, ne. Vem pa, da to pač terja tudi svoj čas. Tako da, kar se kizombe tiče, ja, tukaj je še veliko za narediti. Zelo rada, pa bom tudi delala na tem, bi postala boljši plesalec. Se pravi, lider, ja, tako. Tako, ker pač, zakaj ne? Pač seveda, kot učitelj moraš obe vlogi poznati in znati. Se pa v zadnjem času na teh festivalih dogaja, ne samo na festivalih, tudi na žurih, ne, se to vsi vemo, da je ful veliko punc, ne. Ja, standard. Ja, in potem je zelo fajn, če vsaj ena zna za fanta malo plesati, ne. Ja. Ker to je drugače čisto normalno. V tujini, v Angoli to med sabo plešajo. Vse tako, kot pri nas na polka žurih. Isto tako pač plešajo gospe, babice, tete med sabo. In je to čisto normalno, če 2 ženski med sabo plešeta. V bistvu tudi, če 2 moška med sabo plešeta, ni nič narobe. Ker v Angoli se tako učijo plesati. Oni, ki so majhni, se najprej učijo na nogah od staršev. Pol pa je tako, ne. Če hoče fant impresirati punco, ne, se mora pač najprej naučiti plesati, ne. In to ga pol ponavadi nauči ali kakšen sorodnik, ne vem, bratranc ali kakšen friend in pač med sabo, ali pa ne vem, sestrična, sestra, pač da odvisen. Tako da je čisto normalno, da fantje med sabo plešajo. Tako da ja, se pravi, hočem postati boljši plesalec. Pa zelo rada bi malo več naredila na afriških plesih. Se pravi, solo, ja. To je pa vse od tribal do afro, kuduro, afro house, vse. Pač kar pa še zraven, ampak ja, trenutno je to na stranskem tiru. Seveda, pa so pa tukaj še pa argentinski tango, pa sodobni ples, pa swing, pa ni da ni, no. Plesa se vedno najde. Tako vedno najdeš kaj.